No, če razmišljamo o tem našem podeželju, ne moremo mimo običajev, ne moremo mimo tistega, čemu rečemo etnologija. Zakaj običaji, etnologija in vse to skupaj postaja potem na koncu kultura. In ko govorimo o samooskrbi, veste, mnogo tega je skritega ravno v teh običajih. In ko govorimo o okolju prijaznem načinu gospodarjenja, kako lepo je bilo takrat, ko smo ličkali koruzo. In ličkanje koruze je nekaj, kar zagotovo potem na koncu da rezultat. Saj smo pripravili zrnje za mlin, pravzaprav na povsem energetsko sprejemljiv način. Ja, pa naj se sliši še tako umetno. Ja, takole z glasbo se je ponavadi začelo kožuhanje, kakor rečejo tam na Bizeljskem. Tu pri nas so rekli slačenje koruze ali pa ličkanje. In spet oni drugi so rekli, da so šli v bratvo koruze in predvsem se je vse delalo ročno. To je bilo ročno spravilo jeseni, ki je bilo veselje sleherni družini. Pa še veliko tega se je vedno na kupu koruze dogajalo. Ni šlo samo zato, da smo na roke pripravili koruzo praktično do ruženja in potem do sušenja, ampak šlo je tudi zato, da je bil in je še danes to, lahko rečemo, star kmečki običaj, kjer so se spletale marsikakšne vesele, pa seveda tudi žalostne. Ljudje so se srečevali, ljudje so se pogovarjali. No in poslušajmo, kaj lahko pove staročanec o tem, kako je bilo z bratvijo koruze. Gata koruze potekalo nekoč, trgali so na roke, kožuhali so, potem so zvečer zbrali, so kožuhali, kožuhata menila, so se pa pol veselili, popevali, pa pili do čas skor do zore. Ja, pri teh opravilih je bilo vedno kaj, kar bi lahko rekli, to je delo, to pa je zabava, pa vendar no, vse je služilo eno samemu namenu, da se je koruza slekla, da je koruza se ponavadi zvezala v cofe za obešanje ali pa celo zdjala v zato napravljene kozovce, kjer se je vse skupaj posušilo ali pa v koruznjake, kot se temu reče, pa vendarno smo še enkrat poprašali, kako pravite, da je bilo na teh kožuhanjih po vaše? Potrgali so večer, po dnevi so trgali, večer so povabili prijatelje, pa so se lepo zapeli, popili, razveselili in je bilo tako družba, včasih je bila res vesela in ogobna. Ja, poglejte, veliko je teh običajev, če bi takole rekel, skoraj vsak kraj je imel svojega, vedno so si vračali en, drugemu pomagali, pa vendarno se je tudi takrat najedlo, gospodar je vedno vedel in pripravil vse potrebno za malico teh kožuharjev, če bomo temu tako rekli. No, kako je bilo pri vas? To je hrano pripravil gospodar tisti, kjer sem pri njem delal, ne? Kožuhal. Ne? So bili v cvirki, lepo, ne? Pa je bil, pa so bile potice, je bila sirva potica, pa bila alahova potica, vse je lepo. Ne? Ja, ponavadi je to imelo miro in odmiro, pomagalo se je ti meni, jaz tebi, pa veliko je bilo tudi firbcev ali pa tistih, ki so imeli čas in so bili veseli in so radi prišli. Kako pa je bilo pri vas? To je bilo namenjeno starim in mladim in
tisti, ki so bili najbolj veseli, tisti so radi prišli. Tu je vse kožuhal, cele vasi, prijatelji in vsi sosedje. Tu včasih, ko so bili sosedje, pa vsi, tu ni bilo, ni bilo zgovora, da bo rekel, pa ti ne mogu prišel pomagati. Vsi so en drugom pomagali in tako je lepo življenje nazaj steklo v teh starih letih. Ja, v tistem času je bilo predvsem pomembno, da se je koruza pripravila za sušilo. To sušilo, kot sem že rekel, je bil, če so bili obtrganci, največkrat v kakšnih koruznjakih, sicer pa se je vse skupaj vezalo po ena, dva, tri, zdevalo skupaj v cofe, skratka veliko je bilo teh imen, no in kako so to počeli pri vas na Bizeljskem? Koruzo, ko smo kožehali, je bilo čim več, da se veže, da se bo vrante spravilo, da se bolj suši. Ne? Tisti, ki se pa ni dalo veze, smo škrške rekli, smo rekli škrške, tisti smo pa dali bolj na dile ali pa na štalo suši. Čemu je bila namenjena koruza oziroma zrnje koruze? To je lova koruza za živali doma, lepo za kokoši, pa za prašiče domače, ne? Kaj smo imeli fjuraž. No, lahko rečemo, da je koruza vedno bila strateškega pomena, še posebej potem, ko je tudi nas Slovence rešila lakote, pa vendar no, koliko ste vi imeli doma, recimo, koruze, koruznega polja? Ja, pri nas lahko rečem doma, mi smo imeli na hribu doma, mi smo imeli koruze tam okrog 60 arov največ, ne? Domače koruze. Ne? Ja, tako je na izuz domačina povedano, kako na kakšen način kožuhajo v Pišecah. Mi bodo že pač oprostili, da sem veliko krat rekel na Bizeljskem. Tako so nas naučili v osnovnih šolah. Ampak tisto, kar je pomembno, je, da so ličkali koruzo ali pa slačili koruzo, kot smo rekli, v vsakem kraju drugače in da so znotraj tega veljali določeni običaji. Tudi tu pri kožuhanju v Pišecah so pripravili marsikakšno presenečenje, pa ne zato, da bi mi razmišljali o njih, ampak predvsem, da so sebi naredili veselje in običaji so bili včasih tisti, ki so lahko rekli kmečko pamet držali skupaj. Na takšnih ličkanih, na takšnih srečanih, na takšnih kožuhanih smo tisti mlajši poslušali starejše ne samo zgodbe, pripovedi, ampak tudi kaj se je zgodilo, kaj se bo zgodilo, kaj je za pričakovati, kdo se bo s komu ženil, kdo je komu kaj dolžan. Ja, niso bile včasih samo tiste narta lepše zgodbe, lahko rekel vsebina takšnih kožuhan, ampak velikokrat je bil problem tudi to, kako na kakšen način se živi, kako se bodo zgladili, kot se temu reče, kakšni prepiri, ki so v vasi. Ja, če nisi ti pomagal meni, nisem jaz tebi, ampak tega v vasi skoraj da ni bilo. In če je že kakšna zamira bila med sosedi, to je bilo kratkega veka, saj so se kmečki običaji včasih na vasi dogajali predvsem zaradi načina preživetja. Pa ne si bo, kot smo rekli, tudi samo ličkanje. Gre preprosto za to, da včasih tisto, kar je bilo potrebno shraniti preko vsega leta, ni bilo možno postoriti vse sam, da je bilo potrebno veliko rok, da se je, ste slišali, 60 arov, recimo koruze je bilo potrebno zličkati, pa ne samo zličkati, potrebno je bilo tudi pokrhati, polomiti, pobrati, skratka, obrati to koruzo, kakorkoli boste že rekli. In to je bilo včasih trdo opravilo, vse to se je vozilo domov, kot smo slišali prej že v vozovih. Ja, in tu znotraj je to, kot sem že rekel, v nekem smislu pomenilo preživetje. Sedaj, ko praktično gledamo, kako se je v Pišecah vse skupaj odvijalo, bi lahko rekel samo še to. Namreč razumeti
neko socialno, razumeti neko preživetje, razumeti globalni čas je potrebno tudi na tak način, da danes, ko začnete razmišljati o tem, kaj bi se zgodilo, če bi se zaprli supermarketi, jaz mislim, da bi bili v sedmih dnevih lačni. Toliko bi mogoče še nabrali okoli sebe ali pa na teh malih vrtičkih, potem pa bi bilo hudo. In takrat, v teh samooskrbnih časih, je bilo tako, da se je koruze posejalo toliko, kolikor se je lahko spravilo na roke in da se je vse to, kar je bilo potem naprej naredilo v tistih mrzlih zimskih časih, pravzaprav naročni način. To je pomenilo ekologijo, zato ni bilo potrebno nobene energije, ljudje so pomagali en drugim in to je tisto, čemu rečemo neki trajnostni način preživetja. Veste, takrat, ko to slišite, to besedo v politiki, ko jo zgovorijo sociologi, ko jo zgovorijo tisti tam oni iz Ljubljane, ti ne vedo, kaj govorijo. Verjemite mi, ta način življenja je bil pravzaprav lep, saj si ustvarjal sam zase, vendar je imel znotraj tega skrite vse te elemente, v katerih vas seveda sedaj seznanjamo. In tisto, kar je lepo znotraj tega pišeškega kraja, bi lahko rekli, je še to, da so pripravili poseben projekt in tem projektu pravzaprav pokazali ne samo sebi, ampak tudi čezmejno tistim otrokom osnovnih šol, kako na kakšen način se je včasih prišlo do koruznega zrnja. Koruzna zrnja pa, verjemite, to je v tem trenutku strateško vprašanje za ves svet. No in poslušajmo, kaj je povedala ravnateljica osnovne šole. Letošnji 15. mednarodni tabor je po številu udeležencev, smo ugotovili najštevilnejši. Imamo preko 30 otrok, ki jih dnevno gostimo iz različnih šol Slovenije, kar nekaj šol je pa tudi iz tujine. To so iz Hrvaške in sicer šola Pančevo, Tenja, Senta, Buje. To so pa otroci, ki ostajajo tu cel teden. Teh otrok je letos 17. Naši starši in učenci so njihovi gostitelji, tako da jih namestimo pri njih doma, cel teden jih sprejmejo v svoje domove, da pač poskrbijo za bivanje. Hkrati pride tudi veliko mentorjev z šol, predvsem tuji mentori so tu nastanjeni pri nas, kjer potem spoznavajo tudi kraj in se vključujejo v naše delavnice tekom celega tedna. Tako da ja, letošnji tabor je res najštevilčejši, kar se udeležencev tiče. Ja, s tem našim kožuhanjem premikamo meje, tako se imenuje pravzaprav projekt, gre pa menda za UNESCO-ve šole. To so vključene UNESCO šole, večinoma so UNESCO šole, ki so v tem projektu. Seveda pa povabimo oziroma, če kdo želi, se priključi tudi, če nima status UNESCO šole in kasneje pridobi. So pa šole UNESCO središča Posavja, Bele krajine in pa tudi širše. No pa letos gostimo tudi prvič osnovno šolo Podbočje in pa Dramlje, ki smo pa z njimi povezani preko drugega projekta Dvig socialnega in kulturnega kapitala. No, ker pravite, da bi radi predstavili predvsem projekt, ga boste, ampak meni je bilo posebno veselje to, da je kožuhanje tisto, ki vas je združilo in pokazali smo nekaj, po čemer smo zagotovo poznani. No in predstavite, kaj je tisti bistveni namen tega projekta? Poleg neke osrednje teme, ki jo vsako leto določimo, letošnja tema je to modro in moder stol, pač vse delavnice se prepletajo na to temo, je osnovni namen predvsem druženje med učenci, druženje med mentori, učitelji, pa tudi druženje s krajani, kot so neki dogodki, kuže hatva, prireditve, da se nekako spoznavamo in skupaj ustvarjamo. No, pri takšnih projektih pa je verjetno brez domačinov skoraj da nemogoče, predvsem takrat, kadar želimo utkati neko tako druženje, še tisto bistvo, tisto bistveno izročilo preživetja, kot smo že temu rekli. No in turistično društvo in pa domačini so pripravili kožuhanje in poslušajmo.
To je ena izmed prireditev, ki jih imamo vsak večer, da obiskovalce tabora, ki prihajajo drugod, seznanimo z domačini oziroma z našimi navadami, z našimi običaji. Zato je bila do podanskem času tudi delavnica trganja koruze, na kateri smo to koruzo tudi potrgali, pripeljali, nocoj bomo pa uprizorili ta dogodek, ki bi lahko rekla desetletja že je izginil iz našega prizorišča, se več ne, ker so te stvari zamenjali stroji. Ja, kožuhanje so zamenjali stroji, pa vendar no, prireditev, s katero v tem socialnem, etnološkem, kulturnem momentu pokažete nekomu, kako, na kakšen način se je živelo. Mislim, da je to več kot gledališče. Mislim, da je to več kot muzej. In prav tu znotraj se poraja vprašanje, koliko mladi takšne dogodke še sploh poznajo? Mladi so zelo malo seznanjeni s tem, se vemo, da so malo težko danes prenesti na mladino, mi se pa trudimo in nocoj bomo tudi poskušali nekako predstaviti, kako je to z besedo, ne samo z dejanjem, kako je to včasih izgledalo, da mogoče pa vzbudimo zanimanje za to, da poskušajo tudi oni živeti s tem in ohranjati tradicije naših prednikov. No in kot se za projekt spodobi z njive, potem nakup in pa potem kožuhanje, ličkanje na nek pravi način, tako kot je bilo včasih prav, namreč zato, da so se vezali dva po dva skupaj in z tega naredili cofi, no, ampak poslušajmo raje, kako je bilo to predstavljeno tem našim učencem. Koruza se bo kožuhala na dve kožuhinki. Kaj je to? Bom jaz zdaj kar pokazala, ne? Pa lahko vi tudi, kar pokažete. Kaj je to dve kožehinke? To so kožehinke, ne? Ko je kožehina, to ni ličkanje v pišecah, to je kožehina. Dve kožehinke se pustijo in sicer take dve, ki sta dovolj močni, ker bodo morale te klas celo zimo držati na teh rantah. Spodaj so lasje, to je treba sčistiti, ker to lahko splesna. In to se potem tistemu, ki veže, vrže, vsak na, ja, to še vam udar, hvala. Da ne smeta biti skup, vsak na eni strani mora biti, vsaka kožhinka na eni strani mora biti, ne? Tako, pol jih pa lepo pogladiš, pa probaš, če to je. To, ne, in jo vržeš v korbo, ker zraven korbe bo sedel tisti, ki veže. Tudi to bote lahko poskusili. Zdaj pa jaz prosim naše člane, da še malo demonstrirajo, vi se pa sprehodite, poglejte, ko te potem nadaljevali. Jaz sem rožico utrgal, si na besa jo pripil, rad spoznal dekle in njega, ki mi rožo to bom vzil. Dal ga bom svoj po strani in zavriskam noč glasno. Izvedo naj si na vasi, da mi v srcu je lepo. Ja, in če smo se lotili ajdovega kolača na pravi način, bi lahko rekli, da je tisti, ki bi veljal in bi ga veljalo v tej naši državi posebej zaščititi. Ampak sam mislim, da ni tako. Namreč je že zaščiten. Saj tisti pravi pride le iz rok tistih tam nekje, morda celo na Bizeljskem. No, če smo končali z enim žitom, bi lahko rekel, da gremo k drugemu, ki tudi to ni kajdi. Ja, vse je to na polju. Najprej zavrati, posejati, požeti, zmleti in potem iz tega speči kaj. No in ajdov kolač je nekaj, kar je sinonim za veličino nekega dogajanja znotraj tega bizeljskega prostora. Tam se v glavnem aktivi kmečkih žena in posamezniki srečujejo z namenom, da pokažejo, kaj je tisto najboljše. Lahko bi rekel,
da je stalnica vprašanje zaščite tega kolača. Sam pa mislim in rad bi to še enkrat poudaril, da je pravzaprav veličina znati speči ajdov kolač tisto, zaradi česar smo in bivamo na tem našem planetu. Da je to tisto, kar postorimo za tiste, ki jih imamo najrajši. Torej, spečemo za svoje otroke, spečemo za svojo družino, spečemo za svoje prijatelje. In to je tista veličina, ki vam jo nihče ne more vzeti in ne more nadomestiti kakršnakoli zaščita tega vašega dela. To ste vi, to je sestavni del vas. Če pa že potekmujete, ja, tu znotraj pa je malo tistega, če mu rečemo adrenalin. Veselje, da vam nekdo prizna to vaše delo. No in poslušajmo, kako je z letošnjim ajdovim kolačem. Za nami je 8. Bizeljski ajdov kolač, tako je, nagrade so podeljene. 3 zlati letos. Človek bi po teh letih pričakoval, da bo več zlatih, ne? Ampak dejansko se pozna pri sami peki, da marsikateri bil lani zlat, pa letos več ni bil z istih rok, iste žene. Pač tako je, vedno je, malo je tudi sreča tisti dan na strani, tudi kak je pač dan, včasih rata boljši, včasih pa malo manj dober. No, če bi rekli, da je toliko in toliko kmetij, bi številka morala biti večja. Če pa vzamemo v obzir, da tekmovati ni kar tako, je tudi številka, ki se pojavlja in število kolačev, ki se pojavlja na tem tekmovanju, zanimiva. Koliko jih je bilo? Nekako povprečje se vrti tle nekje od 20 do 24, tudi 26 smo jih že imeli v preteklosti, ampak lani 23, no, letos 22, tako, tu se vrtimo. Če smo prej pri kožuhanju slišali, da mladi skoraj nič ne vedo o tem, pa se pravzaprav prenaša to znanje peke ajdovega kolača na mlajše, ali pa se motim? Pa mislim, da ne. Vidim, da le bivše nagrajenke zlate babice, srebrne babice uvajajo tudi svoje vnukinje, kar je dobro. Ja, če bi takole pogledal po naših dolenjskih in belokranjskih njivah, je ajde vse več. Pri vas pa pravite, da je ni veliko na Bizeljskem. Žal je ajde na Bizeljskem premalo, tako kot je z Kozjanskega parka gospa Lucija Zorenčeva poudarila, da te ajde naj bi na Bizeljskem cvetelo več, kot je cveti. Vedno smo poprašali tudi, kje pa se lahko kupi ta ajdov kolač. To pa je seveda zvezano z nešteto problemi, pa vendarno obstojijo oblike. V društvu kmetic je kar nekaj kmetic, ki ajdo kolač pečejo, ki so ga pripravljene speči tudi za tiste roke, ki same niso vešče tega kolača speči. Tako da nekako nekaj promocijskega se peče v okviru društva kmetic. Nekaj ga lahko naročite na turistični kmetiji pri Balonovih, tudi tu so vešči ajdovega kolača, vam ga bojo spekli tudi za na dom. Sicer pa, če obiščete repnice, če obiščete Lejo Babičevo in njeno zbirko Majolik, bote prav gotovo pogoščeni z bizeljskim ajdovim kolačem, ki je letos zlat. Včasih smo rekli vaši službi kmetijska svetovalka, pospeševalka, dejva recimo temu tako, kako bi zasejala več pol, več njiv z ajdo. Vsekakor več promocije med kmeti, nekako jih nekako spodbujati širši kolobar, da ne bojo sejali samo koruzo, samo žita, da naj bo tudi to nepravo žito, kot temu rečemo, ajda na polju naj cveti. Nekako spodbudami, to je to. Ja, če bi se na nek način spomnil tistega okusa, tistega žametnega okusa ajdovega testa, če vem, kako težko je zamesiti vse skupaj, dodati pravi nadev, bi lahko rekel, da je potem okus tisti, ki zmaga. Ampak vendarno, tekmovanje, zlata medalja, znotraj tega je seveda velika reč. No in poslušajmo. To mi je veliko priznanje, sicer ni prva zlata, ne? Pred 2 leti je bila tudi zlata, pa vmes srebrna. No, veliko krat pravimo,
To nas je babica naučila in potem pripovedujemo zgodbo mladega dekleta, kako se je učilo. Vi pa pravite, da ste se naučili drugače. Recept? Recept je kar tak, tole iz društva. Jaz sem se dolgo otepala peke tega kolača, ker sem smatrala, da ga ne znam. Pa so me pol malo potegle, malo... Te, ko so že prej pekle, organizirale takeno izobraževanje, tečaj, ki sem se mu priključila. In tak sem počasi začela. Ne? Največ se poje zarečenega kruha in tak, jaz sem časi govorila, ga ne bom nikdar pekla, ampak ga zdaj pečem. Ne? Ja, če je večem Ajdo kolač velik, je pravzaprav v tem, da navduši tudi tistega, ki nikoli ni mislil, da bo pekel Ajdo kolač ali pa nauči tistega najmlajšega. Ampak povejte še vi, naj zust slišimo, kje lahko kupimo ta Ajdo kolač, kje lahko pridemo do njega? Kolač ponavadi naročajo preko društva kmetic, preko naše predsednice in moram reči, da na vseh občinskih prireditvah je dobrodošel prigrizek, da ga pridno naročajo. Nekako ves čas dajete streho Ajdovemu kolaču, pa vendar no, za koga ste ga že spekli, kot vse je bil naročen? V Posavju ga že kar poznajo, sploh v naši občini, na Bizeljskem, absolutno. Smo ga pa pekli letos pomladi ali lani jeseni za v Štrasbur. Ves čas, ko sva se pogovarjala, pravzaprav pravite, da je več tistih, ki pečejo Ajdo kolač, ne samo teh 26, ki so nastopili v letošnjem letu. Kako je s tem? Sigurno, da jih je več. Ne vem, zakaj se ne opogumijo in se pokažejo, predstavijo svojimi kolači. Jih vabim na tem mestu, naj se naslednje leto opogumijo, če se do zdaj niso. Morda boste razmišljali o tem, da je kmetijstvo nekaj, kar je pravzaprav več. Sam mislim največ. Zakaj prehrana, hrana in vse ob njej je tisto, kar je znotraj življenja najpomembnejše. Ja, tako je, pa mi to želeli ali ne.